Odgovori na mestu. Spoštovani poslušalci, dobrodošli v oddaji Odgovori na mestu. Danes bomo govorili o našem posavskem naravnem okolju, natančneje o obsavskem prostoru in o razmerah in svoje videnje o živalih, rastlinah v našem prostoru se bom pogovarjala s fotografom, sicer domačinom gospodom Brankom Brečkom, ki v svoj fotoobjektiv najraje ujame domačo naravo. Gospod Brečko, lepo pozdravljen. Pozdravljeni. V uvodu sem že povedala nekaj besed in sicer ste fotograf. Fotografirate celo življenje zgolj ljubiteljsko ali počnete še kaj drugega v življenju? No, fotografija mi je znana že iz mladih let. Jaz sem hodil v šolo v Artiče, kjer je bil fotografski krožek. Tam sem začel. Začel sem tako, da nas je učil gospod Zopančič, pokojni sicer zdaj. Imeli smo svojo temnico, delali smo seveda črno-bele fotografije, razvijali smo filme, slike in tako naprej, tako da je začetek bil tam. Pozneje pa seveda je bilo precej časa brez fotografije, razen fotografij domačih, se pravi domačih posnetkov, družine in tako naprej. Potem, ko sem šel v pokoj, sem začel pa zahajati v Vrbino. Ker Vrbina mi je zelo blizu, mislim lokacijsko, nekaj, rečemo, dober kilometer, 2. Jaz sem prihajal v neznano področje, meni neznano področje. Ne? Jaz sem vedel, da so tam topolovi nasadi, pa da hodijo ljudje nekaj dol, v glavnem se pa vozijo v Vrbino obdelovati zemljo kmetje, tukajšnji. Ko sem prišel do teh gramoznic, ki so bile 4 v Vrbini, sem opazil določene vrste ptic, ki jih nikdar v življenju nisem videl in seveda me je to zanimalo, tako da sem v začetku sem rekel, kako bi jaz to vedel in sem si tako ptico po spominu skiciral v blog. In sem šel na internet, takrat je že bil internet, neke začetki, pa literatura, bolj sem to po knjigah šaral, in sem ugotavljal, katere vrste so te ptice. Imel sem pa to srečo, da enkrat srečam enega gospoda z velikim objektivom, ki je šel od teh mlak, je nekaj robanto, sem rekel, kaj pa je narobe, je rekel, ja, ptice so mi splašile, seveda tam so bili ribiči, in seveda če pa ti ptico fotografiraš, moraš biti zelo natančen, moraš jo poznati, čakaš na njo. Ptice ne moreš fotografirati, da boš rekel, zdaj bom pa fotografiral, pa ne vem, eno raso, ampak ti moraš biti tam in počakati, da tista ptica pride. Seveda, da to ne gre naenkrat, ampak včasih greš 5-krat, 10-krat za narediti en dober posnetek. Ravno to sem vas hotela vprašati. Sem se malo prej sprehodila po vašem Facebook profilu in opazila res čudovite fotografije ptic. Poleg ptic tudi seveda rožic, metuljčkov in tako naprej, predvsem pa ptice so me zelo očarale. Pa sem vas ravno hotela vprašati, v katerem delu dneva vam najbolj uspe se živalim nasplošno približati, predvsem pticam. Se pravi, tudi 5-krat na dan, ampak verjetno, ko je najbolj mirno. Seveda takrat zjutraj ponavadi nobenega ni, ki bi te ptice preplašal in tudi zato je najlepše fotografirati zjutraj. Je pa tudi nekaj, ko se ptice prebudijo, takrat se začne živžav in takrat dobiš največ teh ptic. To mi je znano od takrat, ko sem praktično dobil prve izkušnje, pa do danes se ni nič veliko spremenilo. Tako da moraš biti kar, bom rekel, neke vrste specialist, se moraš specializirati za določeno vrsto, da jo poznaš, da veš, kam bo sedla, kako bo. To se s časoma dobi, mogoče malo neverjetno slišati, ampak tako je. Katere vrste ptic v bistvu pa so vam najbolj zanimive? In jih najbolj poznate, recimo? V starih gramoznicah je bilo ogromno gnezdišče breguljk in tudi čebelarjev. Moram povedati, da te ptice se pojavljajo tudi zdaj in so v velikem številu tudi v enem izmed novih habitatov. Novih habitatov, to pa pomeni? To je novo življenjsko okolje,
ki so ga ustvarili investitorji na osnovi soglasij za izgradnjo hidroelektrarne. Se pravi, da so morali določene pogoje izpolniti. Ne. Ob Brežiški hidroelektrarni, bom rekel, ob akumulacijskem jezeru, pretočnem akumulacijskem jezeru se reče, je pretok, ne, je narejenih 6 novih življenjskih okolij, da se tako izrazim, ki so začeli delovati kar dobro. Nekateri odlično, nekateri manj odlično, nekateri se šele razvijajo. Se pravi, se je z izgradnjo hidroelektrarne pri nas obogatilo pravzaprav življenje na nek način oziroma okolje tem živalim? No, tako bi rekel, po eni strani se je obogatilo, po drugi strani je pa velik del, ki je zavedno izgubljen, vendar opažam sam, da se to življenje vrača, kar je zelo pomembno, ne, in bom rekel, da tukaj le gre za hvala investitorjev oziroma vsem, ki so pripomogli, da ti habitati so, ne, da bojo s časoma, čez nekaj let, mogoče vsi zaživeli tako, kot morajo. Ne? Da bo ta narava spet postala bolj pisana pestrost narave v Vrbini, kot je trenutno. Moram pa povedati nekaj, ne? Da to, kot sem prej rekel, da je izguba določenih ptic ali pa določenega življenja, to bom rekel za gnezdenje nekaterih vrst rac, ponirkov, čopasti ponirki, mali ponirki, te ne gnezdijo več tukaj. Ne? Po drugi strani je pa velika vodna površina privabila ogromno drugih ptic. Ena izmed njih je siva gos in beločela gos, katerih je bilo pred, mislim, da 3 leti okrog 300 osebkov, kar je bilo neverjetno, in te gosi so se zadrževale čez dan na njivah, kjer so se pasle po njivah, jejo oljno repico in druge zadeve. Po noč so se spustile na jezera, kjer so počivale in so varno počivale. Ne? Se pravi, da niso bile v nevarnosti pred raznimi roparicami, lisicami in tako naprej. Pravi, jim tudi odgovarja mirna voda. Ja, tudi, ja. Ni deroča. In so se gibali okrog gnezdilnih otokov za čigre. Ne vem, če bomo mogoče malo povedal. V akumulacijskem jezeru so zgrajeni 4 otoki za ptice, v glavnem za ptice. Eden izmed njih je narejen iz kamenja, tudi po površini so velike skale in to je otok za čigre. Na tem področju niso samo navadne čigre, ki so najbolj tukaj poznane, ampak so tudi beloperute, črnoglave in druge. Se pravi, 3-4 vrste teh čiger je bilo tudi letos, sem jih sam fotografiral na tem delu, tako da je bilo zelo, zelo živahno. Ne? Ta otok naseljujejo tudi rečni galebi in rumenonogi galebi. Rumenonogi galebi so v bistvu morski galebi, ki pridijo sem. To sem se pa pred dnevi oziroma pred meseci ravno čudila. Vidim galebe ali ne, se pravi, res podobni morskim, se pravi, lahko potrdite, da res imamo morski galeb. Res so morski, ampak večina je rečnih galebov. Zdaj pa tudi rečni galebi, ne, so razni, ne, tudi črnoglavi in ne vem kakšni, ki sem jih tudi evidentiral fotografsko na jezero tik pred hidroelektrarno Brežice. To je bilo število okrog 50 osebkov, to je kar veliko število. Drugače pa te galebi se hranijo tudi na njivah, na zorani njivi jih je včasih kar jato. Se pravi, kombinacija in njive in voda je tako, idealna. Za galebe. Ja, prava enciklopedija ste, ne, naše Vrbine, in meni osebno bo zelo zanimivo, zdaj se mi zdi, da bom z nekimi drugimi očmi opazovala dejansko živalski in rastlinski svet in prepričana sem, da tudi poslušalci Radia Brežice EU. Povedal ste prej, da vodite tudi dnevnik in sicer že 20 let, dnevnik o Vrbini. Kako to izgleda pravzaprav? Jaz sem se prvo skiciral ptico ali pa rastlino. Spomnim se, sem skiciral cvet 2-letnega svetlina,
ki je sicer invazivka, bom rekel, za vrbino. Z britvico sem jo prerezal in sem preštel, koliko ima pestičev, koliko ima raznih semen noter. In take skice sem v začetku delal in seveda sem te rože potem dodobra spoznal, lažje sem si zapomnil. Ne? Ravno tako tudi pri drugih živalih. Jaz seveda fotografiram poleg ptic in to, ko smo se zdaj pogovarjali, metulje, kačje pastirje, recimo to, seveda, to je vse so spremljevalne živali v vrbini. In te živali so danes tudi še, ne? No, ta dnevnik zgleda tako, vsak dan si zapisal, kakšno je vreme, temperatura. Potem vsak dan. Vsak dan, no, takrat, ko sem pač bil v glavnem začetku, vsak dan število ptic po vrstah, ne, recimo, kaj jaz vem, rasa mlakarica, toliko čopasti, pa ni rekel, toliko osebkov, čaplje take in drugačne, tako da to kar konkreten dnevnik. No, zdaj, to sem si pisal v take stare rokovnike, zdaj imam 3 rokovnike, ne čisto tako lepo urejene, ampak so. Ne. So pa zanimivi danes pogledati. Ne. Če jaz pogledam za 10 let nazaj na današnji dan, kaj je bilo današnji dan, vem, kakšno je bilo vreme, koliko je bilo ptic in to je tista primerjava, ki mislim, da je nima vsak, sploh za vrbino. Ne. Jaz danes vem točno, lahko pogledam, kaj je bilo takrat, kaj je danes. In ne samo pri pticah, vem tudi, kaj se dogaja, kakšno je življenjsko okolje. Ja, ne? In vremenske razmere in vse skupaj. Ne? Ja, verjamem, da ste prišli res do zanimivih ugotovitev in razmišljate o tem, da bi izdali kako knjigo s tem dnevnikom, oziroma dnevnik v obliki knjige. Za Brežičane bi bil nedvomno zanimiv. No, jaz ne vem, verjetno ne veste, da sem leta 2008 izdal knjigo Živi svet vrbine. To je takrat še sofinanciral ARAO. To je zelo lepa knjiga, to sta 2 moji poti v vrbino in se pravi od doma povsod, kar sem opazil, sem tisto fotografiral in seveda opremo z ustreznim tekstom. S tem, da je ogromno živali vseh vrst, ne samo se pravi ptice, še celo ribe, razne ptice ob vodi, ne, polojniki, te močvirske ptice, race seveda tudi razne in tako naprej. Ne. Tako da ta knjiga je kar v redu. Zdaj pa nimam več v načrtu, ne. Sicer gradiva je veliko, sodelujem pa z drugimi pri knjigah, to pa drži, ne. Tudi naravoslovnimi. Ne. Pa veliko sodelujem z Svet ptic, z DOPS-om, Društvo za opazovanje ptic Slovenije, tako da, no zdaj je sicer manj, ampak včasih sem imel v vsaki reviji neko ptico, ali pa cel sestavek, ker napišem tudi prispevke, kaj vem o neki ptici, pa eno tipkano stran prispevke zraven. Tako da to sem velikrat, no. Zdaj malo manj kot včasih. No. Mogoče vas spodbudimo domačini. Ja, seveda. Ja, odlično, gospod Brečko. Preden se posvetiva spet naslednjim temam, se pravi živali in vrbina, pa predlagam, da si privoščiva en glasbeni predah. V današnji oddaji gostim gospoda Branka Brečka, ki se že več kot 20 let ukvarja s fotografiranjem oziroma proučuje v bistvu našo brežiško vrbino. Povedal ste nam, gospod Brečko, že veliko o živalskih vrstah, ki živijo v naši vrbini. Mogoče še kakšna zanimiva žival, še kakšna zanimivost? No, eno izmed življenjskih okolij novih je tudi, mi rečemo, habitat za dvoživke. To je za žabe in močvirske sklednice. Zato je bil narejen. Narejen je na območju, kjer so bile zapuščene gramoznice, take manjše, ki so jih zdaj povezali med seboj in očistili in pripravili za dvoživke. Ta habitat je zelo živ, je zelo lep, lepo urejen, no in zraven zelenih žab, ki jih je največ, ki jih je na stotine, in močvirskih sklednic, to je edina avtohtona želva pri nas, se je pojavil pred leti tudi bober. Bober učinkovito podira vsa drevesa okrog, tako da se bo moral verjetno malo preseliti. Je pa v teh letih zgradil ogromno bobrišče,
to je tvoje domovanje ob južni obali, ki je veliko približno 5 kubičnih metrov in je zgrajeno iz vej, potem iz koruznice, ki jih je vlačil Bober iz sosednje njive in jih skupaj zlepil z blatom. Ne. Zanimivost je to, da blato ne nosi v zobeh. Ne. Bober nosi blato v rokah, bom rekel, s prvimi Se pravi, zelo spretna žival. S tačkama. Ne. On tudi, ko ima mladiče, še tole zanimivost povem, no, to sem zvedel pred kratkim, on tudi tiste mlade bobrčke nosi tako kot dojenčke v rokah, ne, v prvih tačkah. Ne. Tako da je zelo tak nežen. Se pravi, bober se nahaja na južnem delu obale, tistem delu, ki je manj obljuden, ne? Pa je kakšna šansa, da ga iz severnega dela obale na južnega vidimo, ko opazimo? Jaz sem ga fotografiral, sem imel srečo, sicer je bober nočna žival. On se prikaže šele v mraku, se pravi ali večer, ali zjutraj, zgodaj zjutraj. Jaz sem ga fotografiral okrog 10, pol 11 zvečer, ampak to ne moreš, letni čas mora biti tak, da takrat še malo, se pravi, da je še noč, ampak v bistvu je še malo svetlo, ne? Malo več svetlobe kot ponavadi, vendar so te posnetki zelo slabi. Jaz sem pa bobra tudi slikal po dnevi, sem pa naredil eno zelo lepo fotografijo, ne eno, ampak ki je bila objavljena marsikje že, tudi na tem Facebooku sem nekoč delil tisto sliko, tako da vidijo ljudje, kako bober v resnici izgleda skozi oči domačega fotografa. Ne? Se pravi, na vaši Facebook strani oziroma profilu redno objavljate vse svoje nove fotografije? Redno jih ne bi mogel objaviti. Vseh težko verjetno, ne? Jaz naredim na dan recimo od 100 do 300 fotografij, odvisno od dneva, odvisno s kakšnim namenom grem. Ne? Ponavadi grem, bom rekel, brez namena, ampak uživam v naravi, poslikam tisto, kaj je novega, ampak je vedno nekaj novega, ne? Vedno je nekaj zanimivega, ne? Ker narava je nekaj takega, je res edinstvena in tudi naša vrbina je edinstvena tudi zdaj. Ne? Tako da moraš se pač prilagoditi tistim, kar je zdaj. Pričakujem pa z veseljem, da se bojo te nova življenjska okolja za živali spet stabilizirala, spet prišla na svoje, da bojo bolj ozelenela, da bojo bolj živahna in da bo ta življenjska pestrost večja, kot je zdaj. No, ravno naslednje vprašanje sem vam hotela postaviti na to temo. Kako v bistvu ocenjujete prispevek same izgradnje hidroelektrarne k razvoju mesta Brežic? Vaše videnje, recimo, urejene so sprehajalne poti ob reki Savi in tako naprej. No, jaz sem rekel tako, da pač hidroelektrarna je narejena, nasipi so narejeni, habitati so narejeni, se pravi, da kar se narave tiče, je kar dobro poskrbljeno in kot sem prej govoril, upam, da bo to še veliko več. Druga stvar je, jaz seveda pri teh mojih sprehodih oziroma obhodih vrbina opazim veliko število ljudi, sprehajalcev, kolesarjev, jezero uporabljajo seveda surfarji in kajtarji, in nekaj čovna tudi, oziroma teh manjših plovil, s katerimi se vozijo po površini. Ne? Ob straneh zdaj zaenkrat ni neke hude aktivnosti, je nekaj rekreativcev, ki se še po starih poteh tečejo, kolesarijo. Tako da seveda z veseljem pa pričakujem nov športni park, ki je planiran v naslednjih letih. Kot je občina predstavila na platoju pred hidroelektrarno, so to veliki projekti, ki bojo ljudem nudili ogromno novih priložnosti, kar se športa tiče. In bo vrbina naenkrat postala še bolj atraktivna, ne, za sprehajalce. Ja, tudi. Upam, da bojo tudi te, ki bojo sodelovali pri tem, našli pot v vrbino, v naravo, ne, da bojo svoje športno udejstvovanje obogatili tudi z znanjem iz narave, da bojo videli, kaj pomeni v živo videti srno, mogoče celo bobra
Kdor bo zelo tiho, bo lahko videl tudi, pa z malo znanja tudi močvirsko sklednico. Ne. Žabe, če bojo prišli prav čas, imajo pa svoj orkester, ki je dejaven od zjutraj do večera, tako da, da je res zanimivo. Ja, Brežičani se neznansko tudi, vključno z mano, veselimo res razvoja okolja ob hidroelektrarni in kakšnih športnih objektov, kakšnih zanimivih aktivnosti. Na tistem področju se mi pa zdi, da ste vi, gospod Brečko, pa ravno prava oseba, da bi pa, ne vem, vas zaposlili kot nekega vodiča teh naravnih lepot Vrbine. Leta tečejo, ne? In tudi jaz ne hodim več toliko, recimo, in za svoje delo bolj uporabljam kolo ali pa moped, da sem malo bolj gibljiv po Vrbini. Kar se pa tiče sprehodov oziroma vodenja, tega je že bilo kar nekaj, ne? In mislim, da se bo še kaj zgodilo. Ne? Če so ljudje zainteresirani, se potem zmenimo, ni noben problem, da tiš pohod, kakšno urco. Ne? In seveda največ je videti na zgornjem koncu, se pravi proti Krškem, če bi se spustili proti habitatu za dvoživke, ker je zelo lepo urejen. No, kot sem že omenil, se pravi, poleg zelenih žab in bobra je tudi precej močvirskih sklednic. Močvirska sklednica je avtohtona želva, ki živi seveda v teh močvirjih, seveda živi tudi v Vrbini že dolga leta, že predtem, in jo je opaziti v tem habitatu. Močvirska sklednica se splazi na podrta drevesa, ki so ravno zato pripravljena, ali pa na tista drevesa, ki jih je podrl bober. Ne? Bober ponavadi podira tiste drevesa, ki so ob vodi, in ta večina padejo v vodo, no ne vsa. Ne? No, in to je prav priročno za želve. Potem splešijo gor in se sončijo cel dan. Ne? Hranijo se pa z žuželjkami raznimi, in tako da in kačji pastirjev in raznih hroščkov in vsega je dovolj, da se preživijo. Zanimivo, se pravi, kot ste že povedal, je za ekosisteme zelo lepo poskrbljeno. Ja, moram reči, da je zelo, zelo lepo. No? Se rečem, nekatere stvari, za nekatere bo treba mečkeno počakati par let, ker to ni naenkrat. Niti drevesa ne zrastijo, niti se ne obnovijo. Narejeno veliko novih zasaditev. Narejeno je pa tudi, mislim, da 24 ali 25 ekocelic. To so drevesa različnih starosti, različnih debelin, zložena v piramide. To so velike piramide, tam 3-4 metre visoke, in tudi te ekocelice so začele funkcionirati. Narejene so sicer zato, da nadomestijo izgubo tega mehkega lesa, ki so se morala podreti oziroma odstraniti zaradi hidroelektrarne. In dokler nova drevesa, ki so zdaj zasajena na novo, zrastejo in nudijo približno enake pogoje, bojo funkcionirale te ekocelice, ki so prvenstveno narejene za hrošča škrlatnega kukuja in za hrošča puščavnika in druge, ki živijo pod lubjem. Na njih se pa že poznajo velike brazde, velike luknje, ki so izkopale žolne. Mislim, da črna žolna in veliki detelj sta največja in ponekod, in mislim, da imajo kar velike rane v tem mehkem lesu. Krasno. Pred intervjujem ste dodali, da tudi že po zvokih, recimo po samem ptičjem petju, prepoznate vrsto. No, poznam jih okoli 70 raznih ptic po zvoku, sicer jih pa poznam, mislim, da okoli 150, mogoče kakšno več. Krasno. Mislim, to je užitek, bom rekel, za vsakega, ki gre v naravo. Vsakem bi priporočil, da prebere malo kakšno knjigo, sicer pa se te knjige ni nujno brati. Na spletu se lahko najde, je lahko najti in fotografije in zvoke ptic, ker na tak način sem se tudi jaz naučil. No, jaz sem kupil
CD z temi zvoki in sem se jih pač naučil. Ne? Zanimivo. In sem preizkusil, če je to res v naravi. Ne? In ste se tako naučil. No, tako se najlažje zapomniš. Malo, da to probaš sam v naravi. In je tudi zanimivo, tako da v glavnem poznati naravo je zelo pomembno, ko greš. Takrat je šele užitek največji. Krasno. Ja, gospod Brečko, veliko ste povedali o Vrbini. Po vsem tem lahko sklepamo, da bi, ne vem, Vrbina lahko postala res zanimiva turistična točka, tako kot naprimer Jovsi v Kapelah, ne? V katero zahajajo razni opazovalci. No, tudi Jovse zelo dobro poznam. Celo vodil sem skupino v Jovse. Drugače pa, kot ste rekli, sigurno bi to lahko bilo. Potrebni bi bili mladi ljudje, ki bi to zanimalo, ki bi se to malo naučili na tak način, recimo kot jaz, ne? Da bi lahko potem vodili turiste, ker samo govoriti, recimo, turizem bo takšen in takšen, pa bo, tu bomo naredili, treba se je prijeti posla, ne? Treba ljudi, če bi mene vprašali, ne? Mladi ljudje, ki so, seveda nekateri, ki so poklicno se ukvarjajo s turizmom, ne? Če bi se našel kdo, ki ga bi to zelo zanimalo, ne, bi se moral res izobraziti in biti vsak dan v Vrbini, da jo spozna, da mu priraste srcu. Ne. Mogoče bo spodbuda kakšnemu študentu, glede na to, da imamo tudi turistično fakulteto v Brežicah. Ravno to sem mislil. Pa da se usmerijo tudi v ta naš prelep naravni svet. Ja, odlično. Kakšni so vaši načrti za prihodnost? Se pravi, pripravljate kakšno razstavo, mogoče knjigo, v kateri sem vas spodbujala? No, jaz sem seveda član tudi večjih društev, med drugimi, če tudi Brežiška, povem, je društvo Vrbinar, katerega tajnik sem in v glavnem delam za to večino del. Ne. Po drugi strani sem pa član fotografskega kluba, Fotoklub Brežice, in v Fotoklubu Brežice imamo enih par razstav na leto, kjer tudi jaz sodelujem, večina tudi s kakšno fotografijo iz Vrbine. Sicer pa objavljam precej redno na spletni strani društva Vrbinar, tako da lahko ljudem prikažemo, kaj se dogaja okrog. Samo pozorni moramo biti od danes naprej. Ja. Najlepša hvala, gospod Brečko, da ste si vzel čas za obisk v našem studiu. Se veselim že ponovnega srečanja in uspešno vam želim na vaši poti. Ja, hvala lepa. Odgovori na mestu.